Živjo, jaz sem Agnes, prihajam iz Jurovskega Dola v Slovenskih Goricah, to je kar blizu Maribora, tako da sem po rodu Štajerka, Slovenija Goričanka. In moje življenje je nekoliko posebno, zato ker sem se rodila s cerebralno paralizo, kar je zelo temeljito usmerjalo ves moj potek dogodkov, ki so se zgodili. Ampak poleg tega, da pač sem očitno na vozičku, pa sem tudi prevajalka, lektorica, inštruktorica angleščine in slovenščine. Trenutno sem doktorska študentka na Filozofski fakulteti Univerze v Mariboru. Študiram, v bistvu moj doktorski študij je povezan s slovenščino in s prevajanjem, torej z obema področjema, ki sta mi zelo ljuba. Sem pa v bistvu pred šolanjem na Filozofski fakulteti obiskovala Škofijsko gimnazijo v Mariboru, kjer sem tudi doživela kar, bi rekla, zanimive trenutke in me je tudi zelo pomembno oblikovalo, da sem se sploh odločila za to karierno, poklicno pa tudi osebno pot. Drugače pa zraven vseh teh zadev službenih pa sem še tudi pesnica, pisateljica, pa tudi še marsikaj drugega počnem. Zelo rada potujem. Sem predstavnica, mladinska predstavnica v Evropski zvezi za cerebralno paralizo, tudi sem članica Mednarodne zveze za cerebralno paralizo, še vedno aktivno sodelujem z Društvom študentov in invalidov Slovenije, tako da sem vključena tudi v ta društva. Tako da to je nek začetek. Kot družina smo bili zelo povezani, v bistvu sta dedi in babi zelo stala ob strani nam v vseh situacijah. In tudi recimo dedi me je vozil v šolo vsa leta, še v osnovno šolo, v srednjo šolo. In na nek način mi je bil tudi on prvi taki neformalni osebni asistent, ko sta bila ati pa mami v službi. Drugače sem pa zgodnje otroštvo preživela večino časa z babico, potem ko je mami šla v službo. In midve z babico, jaz bi rekla, da moje otroštvo ni bilo kaj dosti zavarovano, v smislu tega, da ne bi počela določenih stvari, ker bi bila na vozičku. Potem tudi dedi izdelal mi je prve grabljice, take male, in sva res šla na njivo, babica mi je pokazala, kako se grablja recimo seno, kako se okopava, tako da sem bila res pač povezana s tem kmetijskim življenjem. Pa tudi kar se tiče, ne vem, prijateljev, potem še v predšolskem obdobju sem imela veliko, ne vem, sosedovih otrok, ko smo se skupaj igrali. Naši družinski prijatelji, to smo res bili ogromno skupaj in sem bila res vključena vsepovsod, na vseh rojstnih dnevih, vseh izletih, kjer se je pač dalo. Vem, da dokler sem bila še mlajša, je bilo še lažje po eni strani, ker me je lahko ati nesel. Ker pol, ko sem začela uporabljati voziček, smo pač morali računati tudi na to, da je bilo dostopno večinoma, kjer smo šli, ampak načeloma, glede na to, da lahko tudi sama kaj stopim in naredim par korakov, nikoli ni bilo težava, sem vedno s pomočjo uspela priti. Sem imela prilagojeno kolo, tricikel, in to smo se recimo tudi z mojimi prijateljicami vozile po dvorišču. Pač take stvari so v bistvu te, kar se tiče formalnega dela, na nek način nadomestile, no, da sem v bistvu bila udeležena obojega, torej in druženja in vsega, ne. Moje največje strasti so skozi celo življenje, bi rekla, knjige. Meni je bilo branje prirojeno, jaz sem že pri 4 letih znala brati velike tiskane črke. Pač prepoznala, kar med sabo povezala avtomatsko, naravno, spontano in jaz sem brala. Ne znam povedati, zakaj, na kak način, ampak meni je branje prišlo recimo tako kot dihanje. Upam, da bo moj otrok tudi to sposobnost podedoval, no, da pač mu ne bo to problem, če pa mu bo, pa okej, saj ima učiteljica jezika. Ampak ja, branje je bilo že od nekdaj neka moja strast, in tudi pisanje. Pri 4 letih sem svojo prvo pravljico napisala, pa sem jo ilustrirala, pa skupaj povezala, pa sem rekla mami, da bi jo rada izdala. Tako da to je bilo moja prvi pokazatelj, kaj bom dejansko, ko bom odrasla. Dobršen del svojega otroštva res namenila neki rehabilitaciji pa fizioterapijam, ampak to ni bilo tako, da bi rekel človek, zdaj pa sem zaradi tega bila odrezana od ostalega dela življenja,
ampak se je to lepo noter vpeljalo z vsemi ostalimi aktivnostmi. In na nek način niti nisem toliko čutila, da sem drugačna. Tako da to na moje otroštvo bi rekla, da imam zelo lepe spomine. Ravno zadnjič sva se z eno mojo sošolko pogovarjali, ko je prišla k meni na obisk po zelo dolgo časa, da se še zdaj spomni, oziroma obedve se spomniva, kako je bilo luštno, ko smo v bistvu vsako poletje je preživela pri meni 3 dni in potem smo šli, recimo, ko sem imela tudi konje doma, smo izvajali hipoterapijo tudi, se je moj ati naučil tega v Kamniku, hipoterapije, in potem smo šli, recimo, pa smo šle za Ano takrat skupaj jahat, recimo, pa recimo kopat smo se šli, tudi na terapijo je šla z mano k fizioterapevtki, ko sem hodila v Lenart na privatne fizioterapije tudi, in tako pač vse je bilo v enem paketu. Vem, da si je bilo vse mišljeno za moje dobro, to vem, da vsak pedagog, ki je delal z mano, vsak učitelj mi je hotel le dobro, ne. Ampak recimo, kaj so bile zadeve, najprej to, da je na vsak način pedagoginja hotela, da pišem z debelim svinčnikom, jaz sem pa sovražila debeli svinčnik, ker mi pač enostavno ni vlekel tako lepih črk kot tanki svinčnik, pač ni bil tako kul kot vse ostale barvice, ne. Tako da oni pa so me zaradi boljše drže silili, da sem držala v bistvu to debelo držalo, ne, tako da tu mi je bilo grozno, kaj pač hočejo od mene, ne. Potem tudi to, recimo, da mi je dedi naredil posebej stolček s takim bolj trdnejšim naslonjalom, z malo bolj tako ravno lego, da nisem potem rabila sedeti na tem običajnem stolu, ker pač drža ni bila v redu, ne. Ni bilo samo po sebi slabo, ampak vseeno me je pa na nek način izpostavilo od drugih, ne. Pač ti kot otrok še ne veš točno, zakaj so ene stvari dobre, pač tudi miza recimo z izrezom, ko sem jo imela, ne, tako polkrožni izrez, tudi to mi je bilo, zakaj moram jaz to imeti, če pač ostali imajo pa te navadne mize, pa pač, ne, pač kot majhen ne razumeš tega točno, ne, zakaj. Potem pa recimo tudi na višji stopnji, načeloma sem imela dobre odnose z vsemi učitelji, tudi pridna sem bila. Moram reči, da nikoli nisem izrabljala odločbe, da bi recimo izkoriščala, ne vem, napovedana ocenjevanja ali pa karkoli. Jaz sem se vedno pripravila do nekega dogovorjenega termina. Je pa res, kaj sem ugotovila, da mogoče nekateri učitelji si niso znali predstavljati, da lahko jaz vseeno, kljub temu, da pač imam neki specifičen način, kako priti do nekega cilja, da je to še vedno enakovreden način, kljub temu, da je malo pač drugačen od standardnega načina, ne. In tu sem imela največ težav, da sem prihajala navzkriž s pedagoškimi delavci, ker pač recimo konkreten primer, ena moja učiteljica matematike si recimo ni dala dopovedati, da sem težko vprašala na tabli, ker nisem imela tako razvitega globinskega vida in avtomatsko, ko je bila velika površina table pred mano, jaz nisem videla vseh številk na tabli, ker sem se lahko fokusirala samo na en del table, ne pa na celoto. Pa potem tudi recimo pri eni pedagoginji me je želela dati na ponovno preverjanje odločbe, oziroma me je pač dala na ponovno preverjanje odločbe, ker me je želela dati v posebno šolo oziroma z nižjim izobraževalnim standardom, ne. Zato, ker sem imela slabo orientacijo in nisem recimo, nisem bila tako dobra v teh finomotoričnih nalogah, pa kaki simetriji, ampak to je bil njej izgovor pač, da še enkrat preverijo moje sposobnosti, če sem jaz res za redni program ali ne. Tako da tu sem bila stara nekje 8 let približno. In cerebralci imamo tako ali tako slabo orientacijo že nasploh, kaj šele otrok, ki pač v bistvu še bolj ni orientiran v prostoru. In tako da to je bil še en primer tega, ja. Da v bistvu, da so te popredalčkali v neki sistem, pa v bistvu ti niso dali nekateri, saj ne vsi, sploh priložnosti, da bi pokazal svoje sposobnosti. Spet drugi na drugi strani pa so bili posamezniki, med drugim tudi moja razredničarka v
višjih razredih, pa tudi vse ostale razredne učiteljice, ko so pa zelo verjeli vame, mi tudi dali kakšne, ne vem, recimo učiteljica za slovenščino je takoj prepoznala moj talent za pisanje, pa me je takoj spodbudila, da sem se potem priključila šolskemu glasilu, potem tudi različna tekmovanja, krožki, pri bralni znački sem recimo vedno sodelovala, pri angleščini sem bila recimo vedno pač super pohvaljena mi je šla. Tako da so pa bili recimo posamezni učitelji, ko pa so znali preko teh mojih omejitev nekako zmanevrirati, da vseeno sem potem imela dobre rezultate, no. In kar je v bistvu poanta pri cerebralni paralizi je, da mi moramo v bistvu naše možgane na novo natrenirati, koliko se pač da, s pravilnimi gibi, s pravilnimi vzorci gibanja, s pravilnimi signali, ker nam pač ne pošiljajo ustrezno signalov in moramo pač to naknadno koordinirati, ne. Prvo kot prvo, cerebralna paraliza ni bolezen, to je zmotno prepričanje, ki ga marsikdo ima, ampak ni, je stanje, to je nevrološko stanje, ki v bistvu nastane zaradi, kot sem že prej omenila, nekih razvojnih motenj ali pa možganskih poškodb. V bistvu, kaj pa to stanje pomeni? Pomeni, da so naši možgani malo zmedeni, po domače povedano, in ne dobivamo mi ustreznih signalov, kar se tiče gibanja, torej v smislu koordinacije gibanja, uravnavanja mišične napetosti, ne, torej tonusa, potem, ne vem, v mojem primeru pač težko hodim, ljudje s cerebralno paralizo lahko hodijo, seveda pač nekateri sami, nekateri ob pomoči, z hoduljo ali pa z berglo recimo, ne. Obstaja že tudi več načinov, kako zdraviti, mislim, cerebralna paraliza kot taka seveda ni ozdravljiva, traja celo življenje, ampak obstaja pa različni načini, kako lajšati simptome, recimo ena taka je baklofenska črpalka, ko ti uravnava pač spastičnost mišic, potem tudi so nekateri operativni posegi, da pač ali podaljšajo mišice ali jih skrajšajo, pač kaj oseba potrebuje, da se čim bolj lažje in samostojno premika. Jaz osebno sem se do zdaj samo fizioterapije posluževala, kar se tiče rehabilitacije, ne, pa pač teh ostalih terapevtskih pristopov, tudi delovne terapije, hipoterapije, tako da nisem bila operirana, na srečo. Ja, v bistvu pa bi rekla, no, da je cerebralna paraliza posebno stanje možganov, no, pač mišice nam delajo posebej. Seveda lahko pa, kot sem že prej omenila, so tudi priključene težave, tako da je to na neki način kompleksna invalidnost. Se pa zdaj sicer prizadevamo za to, da bi imela neko pač ne da bi bila prav bolezen, ampak da bi imela status bolezenskega stanja. Zaradi tega, ker če bi imela status bolezenskega stanja, bi potem lahko tudi lažje prišli do določenih, ne vem, rehabilitacij in pa tudi zdravil, na primer baklofena. Tako da zdaj mogoče v prihodnosti, no, se bo to spremenilo, da bo vseeno imela neki drug status. Je pa to bolezen, ki pač ne napreduje, pač lahko se slabša z leti, lahko napreduje. Tudi recimo zgodi se, da ljudje, ki hodijo v mladosti, potem na stara leta več ne morejo, ne. Lahko se pa tudi izboljšuje, pač vse je odvisno od tega, koliko si ti sposoben fizično ohranjati neko kondicijo, predvsem od tebe, pa potem tudi od ljudi, ki delajo s tabo, recimo. Nekateri se ustavijo samo na vzdrževanju nekega stanja doseženega, nekateri pa potem gremo naprej, da pač še poskušamo napredovati. Najbolj napačna predstava se mi zdi, je to tudi v kontekstu osebne asistence, ne, da mislijo, da pač ker potrebuješ pomoč, ne, da si pa zdaj otrok. Ne, nisi otrok, pač odrasla oseba si v bistvu odgovorna sama zase. Ker recimo, kaj me najbolj zmoti, je, da pač recimo so primeri, ko nagovarjajo moje osebne asistente ali pa starša recimo, ko sta poleg mene pa recimo ne. Tudi recimo kaki zdravstveni delavci se najdejo. Se nama je zgodilo z osebno asistentko, da sva šli na zdravniški pregled, pa se je sestra z asistentko pogovarjala, če bom lahko jaz dala urin v njihovem stranišču ali katerem drugem, torej ne z mano, ne. In to so recimo, to je samo en takih primerov, na primer, ko pač se počutiš potem degradirano zaradi tega, ker
te gledajo tako, da si mala punčka, pa zaradi tega, ker si na vozičku. Ne, dejansko pač mi nismo nič kaj drugačni, samo naš način premikanja po svetu je malo drugačen, ker pač uporabljamo neke pripomočke oziroma pač drugače tudi hodimo, da recimo invalidi nismo, ne vem, nikoli, da niti eni ljudje mislijo, da recimo niti nimamo želje potem, da bi si ustvarili družino, da bi recimo, ne vem, imeli neke partnerske odnose, tudi da bi bili spolno aktivni recimo, ne. Se mi zdi, da eni še vedno živijo v nekem mehurčku, da smo neka rasa zase recimo, pa sploh nismo, ker smo običajni ljudje kot vsi ostali. In to se mi zdi, da je nekaj, kar bi bilo treba še bolj ozaveščati, pa še bolj poudarjati, torej, da mi smo lahko vključeni v vse sfere življenja, če seveda so nam dostopne, ne. S takimi pogledi, ozkoglednimi pogledi pa se velikokrat zgodi, da nam te sfere onemogočijo, ne, ker enostavno niti nam ne dajo priložnosti, da bi lahko pokazali sebe. Noben od naše družine, tudi širše družine recimo, se ni nikoli sramoval dejstva, da pač sem taka, kot sem, ampak so me pač vzeli tako, kot sem. In to je to. Jaz sem bila za njih vedno Agnes. Oni nikoli niso videli vozička, posebnih potreb. Sam pač naš način dela pa življenja je pač tekel temu primerno, no, da sem ga lahko dohajala, ampak bila sem pa deležna v bistvu vsega. In tudi, kar se tiče, ne vem, neke vzgoje pa kazni, ne, tudi jaz sem recimo bila kaznovana, če sem naredila kaj narobe, ne, pač ni bilo, pač posebna invalidnost nikoli ni bila opravičilo, da ne bi česa dobila tako kot ostali otroci. Res nisem šla, ne vem, skakati na trampolin sama, ježevati z mano, ampak sem pa recimo dobila, koliko se je dalo vse, ne. Ker smo imeli v bistvu, sodelovala sem na enem stranskem dogodku v okviru zasedanja, 78. zasedanja skupščine Svetovne zdravstvene organizacije. In smo imeli v bistvu dogodek o tem, kakšne ovire oziroma neprilagojenosti v zdravstvu kot osebe s cerebralno paralizo doživljamo, pač tega je ogromno. Jaz sem recimo izpostavila do tega, da recimo zdravstveni domovi pa bolnišnice niso vsepovsod dostopni, ne, z vozičkom, da so ambulante preozke za voziček, mize recimo previsoke za nas, da bi prišli gor, potem zobozdravstvo, da ne znajo zobozdravniki z našimi trgljaji recimo delati, ker je to še ena specifika, ki jo pač imamo osebe s cerebralno paralizo, torej da trznemo, ne. In sem v bistvu vse te stvari omenila, pa tudi recimo dostopnost oziroma nedostopnost fizioterapije, ker po 18. letu pač nismo več upravičeni do redne fizioterapije, si moramo potem sami kriti. Ampak potem ko sem jaz to vse povedala in sem videla, da ker večinoma so to bili zdravniki, ko so bili pač naši poslušalci, in ko sem jaz videla, da so dejansko začeli poslušati pa razumeti našo problematiko, da nas niso več gledali kot neka, ne vem, diagnoza, ampak da dejansko na ljudi, ko si želijo biti vključeni vsepovsod, pa čim bolj prisostvovati tudi v različnih družbenih kontekstih, sem se tako zavedala, da mogoče pa se res na tej mikroravni začenjajo dogajati spremembe. Pa tudi za mene osebno je bil to veliki tak prelom, ker sem naenkrat ugotovila, pač nikoli si ne bi mislila, da bi bila res tam v prostorih Združenih narodov, ampak sem bila. In je bil tak fajn občutek, ker sem dobila občutek, da se borim za nekaj velikega. In pač mislim, če je to zaradi cerebralne paralize, pol je vredno, no, da pač lahko tudi na tak način spreminjaš družbo. In sem v bistvu hvaležna, da sem zaradi cerebralne paralize na nek način že videla 8 različnih držav. Ker pač vem, da če ne bi bila članica te mednarodne zveze, bi mogoče težje prišla do tega. Na tak način pa sem tudi to dobila, no. Tako da to v zadnjem času pa, ja, pisanje se nadaljuje, še vedno rada pišem knjige, še sicer nimam romana izdanega, imam pa monografijo znanstveno. Zadovoljstvo sem občutila, ko sem končala magisterij, logično neko poglavje se zaključi. Pa tudi nasploh lahko rečem, da vse moje življenje v bistvu zadnjih 2 let
da je to tisto, kar sem si želela vedno, da bi bila, kjer sem. No. Tako da lahko rečem, da sem zdaj na mestu, kjer sem si vedno želela biti.